Ta individualni ProSpeed načrt bo dopolnil in navdihnil vašo športno plat življenja. Ne oklevajte in kliknite na prikazani naslednji video, ter si oglejte video posnetke vaj celotnega programa, katere lahko kasneje poljubno tudi kombinirate sami. Še najbolje je izkoristiti možnost in si pridobiti natančni načrt zaporedja vaj, časa izvedbe in pauz po dnevih, glede na starost in spol. Namreč, pri treningu s Kinetic Bandsom boste povečali učinek izvedene vaje celo do 4-krat. Vsekakor pa s klikom na naslednji video dobite brezplačno vrhunsko gradivo. To je natančno to, kar ste iskali. Pridobite si svoj brezplačni video z vsemi vajami programa ProSpeed. Kliknite na zgoraj prikazani link in se začnite korak za korakom do 4-krat hitreje premikati proti zastavljenemu cilju.